Ej, Tomaž, Tomaž, poslušaj to. Kaj želiš, moja ljuba žena? Najlepša žena na tem svetu. A veš, da sem dobila drugi del knjige Prekletstvo Morrigan Vran. A ni to kul? Ja, nisem še prebral te knjige. A mi boš zdaj začela govoriti o njej, a ne? Ja, v tem delu se je Morrigan Vran upisala v šolo oziroma čakala, da bo začela hoditi v šolo in potem sploh ni vedela, kako bo prišla v šolo. In potem je nekega dne ležala v svoji sobi in... Neverjetno. A res ali kaj? V tem delu je bila tudi ravnateljica, ki je poslušala zdaj to. V bistvu je bila najprej en človek, potem je pa nekaj čudno škrtnilo, je tam v hrbtu, roke so se nekaj zamenjale in glava se je zamenjala in se obrnila in potem je postala drug človek. Se pravi, v enem telesu je bil en, sta bili dve ravnateljici. Aha, krasno, čudovito. Ja, in potem jim je še nekdo sledil oziroma jim je puščal ena taka čudna sporočila, ampak takoj, ko so jih prijeli v roko in jih prebrali, so se ta sporočila potem kar zažgala. Kuk, kaj ko mi čakaš, da ti jo dam? Ti, a veš kaj? S tem je pa sploh ne bo treba prebrati. To? Kar je ta prekrasna žena sedaj povedala svojemu čudovitemu možu, je bila zelo, zelo, zelo podrobna obnova knjige. Obnove so lahko strnjene, lahko so pa podrobne. V podrobni obnovi so ohranjeni bistveni podatki, vendar tudi nekaj podrobnih. V strnjenih obnovih pa so ohranjeni samo bistveni podatki. Torej, če sem dobro poslušal svojo ženo in itak, da sem jo... bi se strnjena obnova Morrigan Vran morala slišati nekako takole. Morrigan Vran je bila deklica, ki se je kar naenkrat znašla v čudežnem svetu, polnem čudežnih stvari. Začela je hoditi tudi v čudežno šolo, kjer je doživela eno dogodivščino za drugo. In to je to. A ti slučajno prdiš srčke? Ne, to je le moja ljubezen do tebe, draga.